Torej, za slovensko policijo se tudi sedaj postavlja eno temeljno vprašanje in mnogi me v tem seveda tudi sprašujejo, kako bo slovenska policija rešila problem masovnega prihoda, eventualnega masovnega prihoda migrantov na našo južno mejo. Skratka, sprašujejo me, kako bomo mi, vkolikor bomo vodili vlado, učinkovito zavarovali našo južno mejo. Ter vsem tem bi lahko odgovoril takole. Slovenija ima 8000 policistov in ima nekaj nad 600 km meje z Republiko Hrvaško. Da bi slovenska policija sama učinkovito zavarovala to južno mejo, seveda ni ustrezno in ni mogoče pričakovati. Je pa seveda res tudi to, da ob učinkovitih organizacijskih, kadrovskih in zakonskih ukrepih je Slovenija to sposobna narediti. Prvič z okrepljeno sestavo svojega rezervnega sestava. Rezervni sestav je namreč sedaj kar precej zanemarjen. Drugič z veliko boljšimi pooblastili slovenski vojski, ki se mora seveda v bistveno večjem številu vključiti v varovanje naše južne meje. Tretji ukrep je seveda Evropa. Slovenska meja z Republiko Hrvaško ni samo slovenska meja z Republiko Hrvaško, ampak je to tudi problem Avstrije, Nemčije, skandinavskih držav, Francije in tako dalje, ker migranti seveda na šengenski meji so tudi njihov problem. In bistveno večje število policistov iz evropskih držav je naslednji od odgovorov. In zadnji od odgovorov je seveda vzpostavitev tako imenovane narodne garde, ki smo jo v Slovenski demokratski stranki že zdavnaj predlagali, pa so nekateri mediji to zreducirali na tako imenovano Janševo vojsko, za kar seveda ne gre. Gre preprosto za to, da po vzoru nekaterih drugih držav v primeru potrebe Slovenija upokliče te ljudi, ki so pod nadzorom državnih organov, organov konkretno vojske, in tudi oni seveda lahko pomagajo pri učinkovitem zavarovanju južne meje, odnosno meje z Republiko Hrvaško ali šengenske meje.